Ali je možno v 25 dneh narediti tako spremembo, ki bo vidna torej prvo na vaši tehtnici, potem na vaši koži, celo v vaših očeh? Predvsem pomembno pa, da bo vidna torej v lahkotnosti in nivoju vaše energije? Ja, Jasmina pravi, da se da. Jasmina je definitivno ženska, ki ne posega po hitrih dietah, ki se ne ukvarja s kakšnimi težkimi telovadbami. Ne? Poleg tega pa gre torej za žensko, ki nenehno raziskuje in povezuje tako biologijo, živi z naravo in predvsem verjame in zaupa tisočletni tradiciji. Jasmina, živjo. Torej se da v 25 dneh narediti take spremembe, kot sem jih ravno kar omenila. V 25 dneh se da narediti veliko. Celo 10 kil lahko izgubiš v 25 dneh. Ampak, to ni niti en mesec, ampak a si jih želiš? Na dolgi rok definitivno ne. Zaradi tega, ker si poškoduješ hormone, ker si narediš totalno štalo v telesu, za kar lahko potem leta in leta plačuješ, ker izčrpaš nadledvične žleze. Torej, teh 25 dni lahko izkoristimo in bomo opazili in občutili razliko v počutju, v tudi nivoju energije in v volji, ki jo imamo. Ker včasih ni problem, da nimamo znanja. Vemo, kako bi mogli kakšnim zadevam strežiti. Vemo, česa ne bi smeli, pa vemo, česa bi mogli več. Ampak enostavno nimamo dovolj energije, nimamo dovolj volje, nimamo dovolj motivacije. Ampak leto še leto, glede na to, da leto 2023 je leto, ko se torej moramo posvetiti sebi, tako da tole je zdaj res izjemen trenutek, ko si vzemte kaj zapisati, da boste, da ne boste česa zamudili, ker Jasmina bo šla od začetka dneva pa vse do konca. Ne? Ja, sej ni panike, je itak na spletni strani tudi vse opisano. Skratka, 25 dneh garantiram razliko v počutju, v videzu, v lahkotnosti, še najbolj pa na nivoju energije. Se pravi, kuk energije dejansko imaš več. Opozarjam, teh 25 dni se ne bo vrtelo samo okrog tega, da spiješ en kozarc vode zjutraj, ampak je kar nekaj detajlov, skozi katere jaz mislim, da najboljš, da greva čim prej. Deva, torej, kaj obsega pravzaprav ta izziv? To me zdaj najprej zanima. Kje začeti? Okay, bom začela kako se moramo pripraviti? Ne? Bom začela z najmanj primernimi zadevami oziroma z najbolj neugodnimi zadevami. V teh 25 dnevih nimaš procesiranega sladkorja. Sadje lahko. Sem dala že čez, se da preživeti, garantiram. Ja, okay. In tukaj je recimo priročnik, ki je brezplačen, zato da se ne ustavljam preveč. 30 dni brez sladkorja. Mene je izjemno pomagal in zaradi tega sem tudi jaz 30 dni takole zdržala. Pa veste, da sem hud frik na cukr, ne? Na 34 si je, ne? 35. No, super. Ja. Jaz bom imela malo eno leto. Torej, ni sladkorja, v tem času ni alkohola, ker alkohol je enako sladkor dejansko. V tem času je tudi treba iti na pravi način, je treba iti spat in pa spiti dovolj vode. To je ena taka osnova. Ne? Zaradi tega, ker tako pri tej, kot pri vseh zadevah moramo uporabiti, a viš, kaj je tole? Ključi so tole. Trije ključi. Ta prvi ključ so navade. Tukaj je najbolj pomembna naša disciplina. Ta drugi ključ je dejansko prehrana in ta tretji ključ so druga pomagala. Okay? Torej, zdaj pa greva mi dve od štarta. Torej, zjutraj se zbudiš in prva zadeva, ki ti je, da spiješ toplo vodo. Ena, dva taka kozarca bi bila že dovolj, da bi dejansko to spila. Zdaj pa, vse, kar zjutraj daš v svoje telo, ima najvišjo stopno absorpcije, se pravi, se najbolj porabi. Torej, najbolj kvalitetno hrano pravzaprav moramo jesti zjutraj. Tako. Okay. Tako da, evo, zdaj bova začele z pomagali. Pomagalo. Ker zjutraj bomo imeli največ od njih, a ne? Hočemo malo prešparati, pa če bomo zjutraj dali v sebe, to se je desetkrat bolj, kakor popovdan, a ne? Okay, zelo pomembno. Ja, zjutraj. In greva z mikrobiomom. Mikrobiom 30, ekološki fermentiran napitek. Tale trenutek sem jaz spila skoncentrirano moč 30 vrst sadja, zelenjave, oreščkov in semen v enem šusu. Okay? Se pravi, še spijemo vode in si naredimo dozo prebiotične hrane za jetra in za črevesje v teh 25 dneh. Samo ta dva pomagala sta. Vse ostalo imamo doma. Ja, okay. Samo ta dva pomagala sta. Okay? In bom dala noter eno, dve žlici. Bom zmešala. Spijem. In takoj, ko tole spijem, moram umiti kozarc. Zaradi tega, ker tu so prebiotiki, pol je tukaj težko to z kozarca dol spraviti. Tako da, evo.
Okay. To sta pomagala. Mikrobiom, ekološka formula. Ja, okay. Tako da tukaj nobenih drugih nimaš, ne kapsul, ne nič nimaš. Sam to imaš za zjutraj. Okay. Pa pa mava zajtrk. Zajtrk ne priporočam, da je sladek. Recimo, nekaj takega zgleda kot zdrav zajtrk. Ja. A ti zgleda kot zdrav zajtrk? Zelo, kosmiči. Tukaj noter je tuk cukra, da si predstavljati ne moreš. Če si narediš neko kombinacijo, naredi si jo rej doma. A veš, zaradi tega, ker to je vse, glikemični indeks je ful visok. In če boš ti sladko jedla zjutraj, boš imela čez cel dan željo po sladkorju. Po sladkorju, ja. Pa ful več hrane boš pojedla. Tako da. Zjutraj torej nikakor, mislim, se itak spod cukra ne smemo jesti, smo rekli, zaradi teh 25 dnih. Ja, ampak tole bi pa lahko. Torej, kaj imam jaz zdaj tukaj, a ne? Jaz imam tukaj nekaj, kar bo sicer delovalo sladko, ampak ne bo dvignalo sladkorje. In sicer imamo proseno kašo. Pazi, proseno kašo si ti skuhaš na vodi in jo dejansko lahko imaš par dni v hladilniku in jo dodajaš ali za kosilo ali pa za zajtrk. Potem pa nujno, kar moraš dati zraven, to je pa zdaj ta trik. To je pa cimet. Cimet je itak. Ampak cimet dejansko ljudje se ne zavedajo, koliko je v bistvu tukaj enih stvari, ki odlično delujejo na tako, naše telo. Uravnati krvni sladkor in pa jabolko lahko daš noter, tudi mogoče žlico. Tudi to bi šlo, a ne? Pa to pa kar dože sladek obrok, ja, tako, ne? Ja, dejansko je, ampak ti ne bo dvignalo sladkorja. Lahko tudi poješ recimo eno tako granolo, kakor je tale keto granola. Zakaj? Zaradi tega, ker ima zelo veliko beljakovin. Recimo bučna semena, čija semena, lanena semena, to dejansko gre, ne? Veliko maščobe pa malo ogljikovih hidratov. To mava torej za zajtrk. Pa mava za kosilo. Za kosilo, sploh pa v tem času, ne moramo mi jesti sam solato. Okay? In to je najbolj pomembna napaka. Folk, ki gre na dieto, samo zelenjavce jesti. Pa ne, mi rabimo toplo hrano, mi rabimo veliko beljakovin. Tako da, kako bi lahko naredili buda skledo? Rabimo ene žitarice, lahko bi vzeli recimo proseno kašo, ajdovo kašo, lahko bi vzeli tudi riž. Vzamemo stročnice. Stročnice, lahko je to fižol. Lahko je leča, lahko je grah, lahko je, še kaj bi se najdel, od stročnic, a ne? Okay, torej in daš malo tega tudi noter. Paša, Solato lahko daš zraven, lahko mečkeno krompirčka skuhaš. Jaz sicer navaden krompir ne bi rekla, da je najboljša izbira, zato ker ti ful dvigne krvni sladkor. Imaš probleme, pa glikemični indeks je zelo visok. Rej rdeč krompir, sladke krompir, to bi ti bilo super. In to zmešaš in dejansko poješ. Od tega in bi to se ti najedla, ne? Ja. Ja, tega se naješ. Ja. Vmes malca lahko in za malco ne boš verjela. Jabolko je eno izmed najstarejših vrst sadja. In kaj jabolko, pravijo eno jabolko na dan, ne? Od žene zdravnika stran. Ne, jabolko je top. Malca, perfektna, ne more dejansko biti bolj. Zdaj pa še nekaj, ne? Večerja. Eno vprašanje, ki se vedno poraja, je kdaj torej pojest zadan obrok? Jaz ne vem, zakaj se to vprašanje poraja, zaradi tega, ker je vsem jasno, da ko grejo spat s polnim želodcem, bojo slabš spali. Slabo spanje. Zakaj je tukaj vprašanje? To ni nobeno vprašanje. To je jasno, kot beli dan. Minimalno 2 uri prej, pred torej ob 7 je zadnji čas, da ti poješ obrok in to naj bo lahko prebavljiv. Jaz bi dala v teh 25 dneh zelenjavne juhce, lahko je kašen, dober, če jeste meso, tudi to bi šlo, kašen šnicelček, pa malo zelenjavce zraven, ampak toplo, ne solate. A ne? Kuhano torej. Kuhano, kar bi bilo pa super, pa zele pa fižol. Ej, to bi bilo pa super. Okay, kuhan no. Fižol, pa fermentiran zelje. In če gremo na tašen način čez 25 dni, bolj sijoči, bolj lahki, bolj lahkotni, lepša koža, učke, žareče, bele, lasje, predvsem pa veliko motivacije, boljše spanje, bolj optimiziran spanec tudi. Vse je boljš, garantiram. Ja, leč, gremo probati in se javimo čez 25 dni, a ne? No, ne povem seveda, da ob nakupu, torej danes imamo akcijo Mikrobiom 30 in pa ekološka formula torej za črevesje in jetra. Ob nakupu te dveh izdelkov dobite torej zraven še brezplačno tole čudovito zadevce in to je seveda keto granola s črnim ribezom. Torej nekaj novega, nekaj odličnega, predvsem nekaj zdravega, torej kot smo rekli, čudovita opcija za vaš zajtrk. Tako, Jasmina, hvala še enkrat za vse in smo na vezi, ne? Pa na 25 dni. 25 dni.